Danas se počutim zvišan, to je za pričakovat. Kapa, diploma, s priloga mi je vsakokratnik je posebno. Kako nameravam to naučit? Zelo preprosto, tako da sem se upisal naprej na magistrski program in če bo doba to dovolila, bom verjetno do penzije tudi doktoriral. Tako da vsakokrat bom ta ček naučil za naprej.